danes v občinskem informatorju. Dan odprtih vrat točke vseživljenjskega učenja v Selnici ob Dravi. Sezamo projekt Politika je fajn stvar že ta vikend. Aktivnosti kulturnega društva Pauza. Podjetje Soven odpira svoja vrata v novih prostorih. Ob občinskem prazniku občine Selnica ob Dravi smo tokrat obiskali delavnico o partnerstvu, prisluhnili smo predavanju o pridelavi sadja, obnovili smo znanje prve pomoči, predstavile so se nam ročno delke marjetice, ogledali smo si degustacijo jedi imenovano iz narave na krožnih in prisluhnili predavanju okoljevarstvenika Antona Komata. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo vas pozdravljam v novem občinskem informatorju, informativni oddaji, kjer vam ponujamo aktualne novice lokalnega področja. Učimo se celo življenje, najbolj pomembno pa je, da nam znanja prav nihče ne more vzeti. Potrebno pa se je zavedati tudi, da za učenje ni nikoli prepozno. To so glavne istočnice, s katerimi vas vabimo, da se udeležite točke vseživljenjskega učenja v prostorih občine Selnica ob Dravi, kjer za vas pripravljajo brezplačne računalniške delavnice. Poglejmo, kaj nam je ob tem povedala strokovna sodelavka Darja Mrklin. Točke vseživljenjskega učenja sicer izvajamo v štirih podravskih občinah, med drugim tudi v Selnici ob Dravi, v prostorih občine. Točke so namenjene pravzaprav vse, sama beseda vseživljenjsko učenje pomeni, da se učimo, odkar se rodimo in dokler obstajamo, smo tega sposobni. Samo odziv na točke je večinoma strani že upokojenih ljudi, ker čeprav pravijo, da imajo oni najmanj časa, pa se ga vse naradi vzamejo. V bistvu so pa dobrodošli prav vsi, to ni nobenih omejitev, tečaji so brezplačni, obravnava je pa individualna, kar pomeni, da si za vsakega udeleženca vzamemo čas, tempiramo nekje na eno uro, naročamo 4 ljudi na dan večinoma, oziroma kadar so potrebe ljudi, individualne, podobne potrebam drugih ljudi, tudi združujemo po več kandidatov hkrati. Namen je, za razliko od klasičnih tečajev, ki se izvajajo z večmi udeleženci, prav ta, da se prilagodimo prav potrebam določenega posameznika. Torej, nudite pravzaprav računalniške tečaje, kakšna so pa tista znanja, ki jih obravnavate? Dobrodošli v naših tečajih so vsi, ker smo rekli, že učimo se vse življenje, se učimo tudi od začetka. Kar pomeni, da k nam lahko pride vsak, ki tudi računalnika ne pozna, ki ga je mogoče do zdaj videl samo v izložbi ali pa tudi ne, ker se na začetku spoznamo že s samim računalnikom, ekranom, tipkovnico, miško oziroma čemer sodi, kar sodi zraven, da z njim lahko sploh delamo. Boste me še vprašali enkrat, kaj je bilo tisto drugo? Ja. Se pravi, kakšna so znanja, ki jih na računalniku pravzaprav pokažete? So to morda tudi znanja kakšnih programov? Na računalniku nekako izhajamo pri delu z tega, da naučimo ljudi uporabljati Word, kar pomeni predvsem zapisanje tekstovnih delov, znašamo potem razne sličice, marsikaj se z tega da oblikovati, potem Excele, kjer se oblikujejo razne tabelarni zapisi, se števajo podatki, se recimo razlikuje od Worda, nudi dodatne funkcije, potem tudi PowerPoint pogledamo, kjer se dajo oblikovati razne prezentacije, pa se znanjamo se z internetom, oblikujemo elektronske predale, delamo z elektronsko pošto, pokažemo ljudem tudi mogoče kakšna socialna mreža, če jih zanimajo, kot so Facebook, Netlog, v glavnem nekako probamo predstaviti, da sam internet je izjemno neskončno okno v svet in da se marsikaj, kar se tukaj naučijo, dejansko v svojem življenju uporablja in so zelo neodvisni, ljudje postanejo zelo samozavestni iz tega, na kak način pristopijo na začetku, da se pač vsi imamo strah pred novim in ljudem probamo povedati, da je vsak se sposobno učiti vsega, da nišče ni, na začetku smo seveda skeptični, nas je strah, ampak nauči se da vsega. In pomembno je, mislim, da ravno pristop, ki ga probamo gojiti, da smo zelo, zelo veseli vsakega, ki se za to odloči, ker mislim, da ljudje se nastano izjemno pogumni, da sploh v letih, ko se že upokojijo oziroma z leti smo težje odločljivi, odločijo za take korake, da so pripravljeni sprejemati nova znanja. No, če smo morda preko tega pogovora vendarle koga navdušili, da se bi vam morda pridružil ali pa v tej smeri razmišlja, kam se lahko obrne, kje vas lahko dobi in ali je potrebna morda predhodna prijava? Jaz vabim vse. Ne se bati, ker enostavno učljivi smo vsi, vse se da naučiti.
pristop, mislim, da imamo dovolj pedagoški, prilagajamo se potrebam vsakega posameznika, ni nujno, da gremo vse programe vsakim skozi, nekoga zanima morda samo oblikovanje tekstu, bi želel samostojno kdaj kaj napisati, nekdo bi želel bolje uporabljati internet, pride hladni, bolni časi, smo privezani, mogoče priklenjeni nekako bolj na dom, da enostavno spozna, kaj računalnik vse lahko nudi in mi bomo vsakega klica na našo modro številko 080 17 78 zelo veseli. Zdaj, glede na to, da ste v vaši občini izjemno učljivi, res, jaz sem zelo vesela in čestitam res vsem, ki upajo in zberejo ta pogum, zaenkrat napravimo eno listo kandidatov, čakalno je rečemo in s tem, takoj ko se termini sproščajo, ljudi pred tem pokličemo in jih povabimo, če jim ustreza in se nam pridružijo. Vikend, ki je pred nami, bo zelo pester. V občini Ruše je že vse nared za Cezamov projekt imenovan Politika je fajn stvar. Beseda bo tekla o brezposelnosti mladih, z obiskovalci pa bodo govorili politični odločevalci. Več o projektu samem smo povprašali Cezamovo sodelavko. Projekt Politika je fajn stvar sledi strateškim usmeritvam za vzpostavitev strukturiranega dialoga med mladimi in političnimi odločevalci, odgovornimi za mladinsko politiko. Namen tega je vsekakor, da se spodbudi sodelovanje mladih v družbeno-političnih procesih. Projekt bo potekal v okviru Evropskega tedna mladih in sicer od 20. do 22. maja v Rušah. Ideja projekta je nekako bila zagotoviti prostor za razpravo na temo brezposelnosti mladih, se pravi med mladimi. To so aktivno sodelovalo 15 udeležencev v starosti od 15 do 30 let in pa političnimi odločevalci. Vsekakor pa bo to tudi priložnost, da bomo lahko mlade preko neformalnega izobraževanja, predavanj in delavnic informirali o temah, kot so politike Evropske unije, teme, ki se nanašajo za mlade v okviru Evropske unije, medkulturni dialog, politični diskurs, spoznali se bodo s političnim diskurzom in pa seveda z pomenom politike v vsakdanjem življenju. No, v Rušah pa bo tudi kar nekaj političnih gostov, lahko morda predstaviva nekaj imen, torej kdo bo vse obiskal Ruše? V petek, se pravi 20. maja, bo tukaj v Centru za mlade, v Cezamu, mlade obiskala ministrica za gospodarstvo, magistra Darja Radič, in sicer ob 17.30 uri. Pogovor bo tekel na temo gospodarstva in pa brezposelnosti. V soboto pa bo v Domu kulture ob 17. uri potekalo soočenje med mladi in političnimi odločevalci in sicer se bosta udeležila poslanec Mateuš Frangež in pa Vito Rožej. No, povedali ste, da 15 bo tukaj pravzaprav mladih, ki bojo aktivno sodelovali, ali je pa stvar odprta pravzaprav tudi za ostale obiskovalce oziroma za širšo javnost, ki morda ni še prijavljena na ta projekt? Seveda, in sicer ravno v soboto, se pravi 21. maja v Domu kulture v Rušah ob 17. uri je to srečanje odprto za vse tiste, ki jih seveda zanima politika, ki jih zanima brezposelnost mladih in ki se s tem seveda želijo ukvarjati. Kulturno društvo Pavza Jesenice ob Dravi je društvo, ki ga občanke in občani zelo dobro poznajo. Le kako ga ne bi, ko pa je društvo zelo aktivno in uspešno na vseh področjih kulturnega življenja v občini, doma in tudi v tujini. Kulturno društvo Pavza vam veliko pestrega dogajanja ponuja tudi v času občinskega praznika. O tem smo se pogovarjali s predsednico društva Stanko Breznik. No, kulturno društvo Pavza je kot zmeraj zelo aktivno, tudi letos. Pripravili smo velik, obširen nabor prijaznih, prijetnih prireditev, ki gledalce, obiskovalce zagotovo ne bodo razočarali. Ja, prva prireditev je pravzaprav že za nami. Ne? V četrtek, 19.5. ob 17. uri sta člana likovne sekcije oziroma podsekcije fotografov Niko Ivanuša in Dragica Lešnik pripravila razstavo Selnica ob Dravi nekoč in danes v prostorih občinske stavbe Selnica ob Dravi. Čeprav se to že izvršilo, pa je razstava še odprta in seveda vljudno vabljeni. Ja, že naslednji dan, torej ob 20.5. ob 18. uri, se prav tako predstavlja likovna sekcija v prostorih ob Cvetličarni, razstavišče ob Cvetličarni v Selnici, na temo Selnica moj kraj.
To je pravzaprav že tradicionalna razstava z novimi deli in vedno navdušuje, verjamem, da bo tako tudi letos. No, vaša dramska sekcija se je za predstavo Amore More Libe že nekajkrat predstavila v Selnici, tokrat pa ste rekli, da v okviru občinskega praznika to predstavo selite pa še na Slemen. Ja, v gasilski dom na Slemenu vabimo obiskovalce, ki nas morda še niso videli ali pa bi nas radi še enkrat pogledali. Za nami je že kilometrina, vedno boljši smo zagotovo, pa vedno je kaj novega tudi v predstavi, torej v sredo 25.5. ob 19. uri v gasilskem domu na Slemenu Amore More Libe na Trnek slovijo ribe. Morda ob tem še mi dovolite eno vprašanje, kolikor sem slišala, pa se že, torej ekipa že aktivno pripravlja tudi na nekaj novega. Ja, delamo že novo stvar. Naslov je zelo atraktiven, no? Gola, pridi gola na večerjo. Verjamem, da tudi tokrat ne bomo razočarali. No, pevci kulturnega društva Pauza pa so si letos na koncertu nadeli ime Iz malega raste veliko. Kdaj lahko prisluhnemo pevcem? V nedeljo 29.5. in sicer v gradišču ob 18. uri. To je zelo, zelo odmeven koncert letošnje sezone našega pevskega zbora. Verjamem, da si ga je vredno pogledati, še bolj pa prisluhniti. No, in še eno stvar pripravljate, takrat pa se bodo pripovedovale pripovedke. Ja, članice dramske sekcije kulturnega društva Pauza smo takole pobrskali malce po zakladnici selniške preteklosti in zbrale nekaj zgodb iz selniške preteklosti, ki jih prijazno povezujemo z ljudskimi pevkami, instrumentalisti. Podjetje Soven iz Selnice ob Dravi je podjetje, ki predeluje slovensko ovčjo volno in je podjetje s kar 15-letno tradicijo. Njihovo proizvodnjo, skladišče in trgovino smo obiskali v novih prostorih. Podjetje Soven je znano po celoviti predelavi volne od prevzema surovin pri rejcih do izdelave končnih proizvodov. Podjetje je v mesecu maju odprlo nove in večje delovne prostore. V prvi vrsti smo nujno potrebovali nove prostore za proizvodnjo in pa za skladišče. Namreč Evropska unija je pred leti že sprejela predpise, po katerih mora biti skladišče za skladiščenje neoprane ovčje volne posebej urejeno in žal pač mi teh pogojev takrat še nismo izpolnjevali in smo imeli le začasne odločbe glede skladiščenja. No in tako da nam je to bil osnovni pogoj, da naredimo nove prostore. Vsekakor pa, ko smo začeli razmišljati o investiciji, smo razmišljali tudi dolgoročno, da se moramo razvijati v smeri specializiranih volnenih produktov in produkt, ki ga smo začeli načrtovati, to je bio volnena izolacija iz slovenske ovčje volne, potrebuje spet veliko prostora za proizvodnjo. In tako je pravzaprav nastal osnovni projekt. Da pa bo zgodba zaključena, smo dodali k temu še razstavno-prodajni salon, s katerim smo bili v najemnem razmerju celih 10 let in pa še nekaj prostorov za upravo in pa za učni center, ki ga prav tako načrtujemo v naslednjih letih. No, v kratkem pa prihaja tudi do festivala Polstenja. Morda za naše gledalke in gledalce, kaj ta festival pomeni? Polstenje je ena tekstilna dejavnost, to je v bistvu izdelava volnenega blaga, prva tehnika, ki pa je v svetu že zelo prepoznavna, v Sloveniji pa malo manj. In glede na to, da v vseh ekošolah in pa v valdorskih vrtcih in šolah že poučujejo to tekstilno tehniko, smo se nekako odločili, da mi združimo te slovenske polstilce in jih malo seznanimo z dogajanji na tujem in tako je nastala ideja o mednarodnem festivalu Polstenja. Ta festival bo 6., 7., 8. oktobra in dejansko bomo v teh 3 dneh združili in slovenske in tuje polstilce in vse tehnike, ki na tem področju obstajajo. Podjetje Soven pa vas vabi na otvoritev novih prostorov v petek 20. maja ob 16. uri. V času občinskega praznika občine Selnica ob Dravi smo ob tednu vseživljenjskega učenja obiskali delavnico o partnerstvu, ki sta jo na osnovni šoli pripravila zakonca Nidorfer.
Najin odnos gradiva s pogovorom in poslušanjem najinih src, sta Stanka in Mirko Nidorferna dela ime delavnici o partnerstvu, ki sta jo pripravila v torek, 17. maja, v prostorih osnovne šole Selnica. Zakonca sta predstavila potek njune skupne življenjske poti in svetovala, s čim se lahko partnerska zveza izboljša. Povedala sta, da je zelo pomembno, da imata partnerja skupne aktivnosti. Ja, glavni cilj te delavnice je bilo to, da pravzaprav zakoncem nekje spregovorimo svoje življenjske izkušnje, se pravi 29 let skupnega zakona. O tem, kako je zakon pravzaprav neke vrste življenjski projekt, na katerem moramo vse življenje delati, tako kot če bi za primerjavo dal podobno kot delamo na nekem projektu v službi, recimo, ali neko podjetje imamo, ampak, ali pa v končni fazi tudi kot zakonca, ko se hišo gradimo ali iščemo stanovanje, se pravi, to so neke materialni temelji, ki so seveda pomembni tudi za zakonsko življenje ali družinsko življenje, ampak od tega še je potrebno več kot to, se pravi, za ta zakonski odnos graditi, se pravi, vse življenje se nek način moramo truditi, vlagati to, da je zakon pač srečen in tisti neki vrste uspešen, kar si pravzaprav vsi želimo sreči, pa ne samo zakonca, ampak tudi otroci želijo živeti v takem družini, kjer so pač starši srečni in zadovoljni. Ne. Zato pa je treba marsikaj narediti, ne, se pravi. Poglejte, danes živimo pravzaprav v takem času, ogromno parov se razhaja, to je postalo že pravzaprav nekaj povsem običajnega, če se lahko tako izrazim. Morda kaj svetujete tistim parom, ki še nekako nihajo ali pa so morda že na odhodu, se da zadeva torej reševati in morda kako naj pristopijo? Glejte, ko pride pravzaprav zakonu do konflikta, ne, mi smo čudni, da to rešujemo z ločitvijo. Ne. Se pravi, mi dva smo zakonca čisto običajna, normalna in se tudi mi dva kdaj skregava, se tudi mi dva kaj sporečema in tudi v leti smo se marsikdaj skregala. Ne. Ampak kar je pravzaprav pomembno, da ko do konflikta pride, konflikt ni razlog za ločitev, ampak je to trenutek, ko se z nama nekaj dogaja, oziroma ko želiva več, to se pravi, ko se moramo nekaj potruditi. Ne. To je isto, če bi dal primerjavo, recimo, da zdaj v, recimo mama hišo ne, in v hiši, ne vem, streha pušča. Zaradi tega, ker streha pušča, ne, zamaka, da bomo hiše podrli. To se pravi, bomo sanirali, rečemo, strokovni izrazi. In pomeni, če v najnem zakonu nekaj škripa, ne, bomo ta zakon sanirala. Pomeni, to je zdaj neka vrste alarm, da moramo nekaj narediti. Pomeni, če nisva si vzela čas za sebe, ali sem jaz kot moški, ne vem, bulo televizijo gledal in žena se buni, ne, ona hoče nekaj od mene, zdaj bo treba poslušati, oziroma si vzeti čas za naj. Pomeni, da nisem vzel premalo časa za ženo, je treba to nekaj sanirati, ne. To je čist ista zadeva. Ne vem, zakaj potem letimo na ne vem, sodišče, ločitev, kajte vemo, da je ločitev bistveno večje stane kot pa poroka, ne, dostikrat. In še, ne samo, da stane. Dostikrat pa tudi pozabljamo, da če gremo na razen in iščemo v drugem to, kar nismo tu našli, da bomo na istem pristali. Če ne bomo delali, pristanemo vedno na istem. Zato je škoda zgubljati energijo zopet z nekom drugim, če bi lahko tu nekaj naredili ne na novo oziroma popravili to. Nidorferjeva svetujeta še, da se moramo naučiti, kako prisluhniti partnerju. Pomembno je, da si vsak dan vzamemo čas drug za drugega, predvsem pa je pomembno, da se veliko pogovarjamo. Ali je predelava sadja možnost in priložnost? Odgovore na to vprašanje so iskali udeleženci predavanja dr. Andreja Podjavorška, kateremu smo prisluhnili v torek, 17. maja. Lokalna akcijska skupina Jabolko je v sodelovanju z občino Selnica ob Dravi v času izvajanja občinskega praznika pod motom Mislim modro, deluj zeleno pripravila predavanje dr. Andreja Podjavorška z naslovom Predelava sadja, možnost in priložnost. Podjavoršek je prepričan, da so možnosti na tem področju izjemne, o glavnih istočnicah predavanja pa je povedal. Glavne istočnice tega predavanja so pokazati ekološke oziroma možnosti predelave sadja, najprej pridelave in potem tudi predelave, ki jih na tem območju kmetje, pridelovalci lahko imajo oziroma da lahko svoje pridelke, ki jih sicer ne morejo prodati, tudi preko predelave plasirajo na tržišče in s tem dosegajo boljše cene in zagotavljajo dodaten vir dohodka, lahko pa tudi glavnega. Glede, danes je pravzaprav že vse mogoče kupiti v trgovini, s tem ni pravzaprav nobenih težav. Kako gledate na to, ali pravzaprav ta pridelava sadja nekako izumira, ali še ljudje vidijo v tem potencial, ali se pa odločajo, torej, da vse kupijo v trgovini?
Jaz mislim, da je ravno to, kar ste povedali, velika priložnost za pridelovalce, zaradi tega, ker je vsak izdelek, ki ga pridelajo na kmetiji, nekaj posebnega, še posebej, če je visoke kakovosti in je unikaten, ponavadi pridelan in predelan v manjših količinah, tako da tisti, ki so ljubitelji kakovostne hrane, bodo vsekakor lahko na ta način dobili lahko tisto, kar želijo in v trgovinah ni na razpolago, vsaj v večji meri ne. V tednu vseživljenjskega učenja smo obiskali tudi delavnico z naslovom Prva pomoč pri nesrečah v vsakdanjem življenju, ki je potekala na osnovni šoli Silnica ob Dravi v izvedbi Manje Kokal, ki je na otroke prenašala pomembno znanje, ki lahko rešuje tudi življenja. Na osnovni šoli Silnica ob Dravi je v sredo 18. maja potekala delavnica na temo prve pomoči pri nesrečah v vsakdanjem življenju. Ja, ta delavnica je že tradicionalna tudi na naši šoli, povabili smo tudi krajane in starše, ampak žal moram povedati, da smo malo žalostni, ker je obisk zelo slab, no prišlo je pa kar precej učencev. Moram reči, da sem vesela, da z velikim veseljem to delajo, da jih zanimajo take stvari, no na šoli pa imamo tudi ekipo tekmovalcev, ki je zelo uspešna in tudi rada demonstrira različne primere. Drugače pa so to vsebine biologije iz 9. razreda, kjer vključujemo veliko takšnih znanj, ker se mi zdijo življenjsko res zelo, zelo potrebna, saj se nam lahko na vsakem koraku kaj zgodi in to tudi ocenimo pri pouku. Učimo se pa razno razne stvari, od povijanja, poškodb, ran, imobilizacija kosti, oživljanja, skratka ravnanje v različnih življenjskih situacijah. Učenci so nam pokazali in razložili, kakšni so postopki imobilizacije in predstavili postopek oživljanja. Kako naj torej ukrepamo v primeru nesreče, če se poškodovana oseba ne odziva? Ja, prvo bom prišel, dostopil bom do ranjenca, se predstavil, vprašal ga bom, kje ga boli, če se ne odziva, bom preveril dihanje in utrip srca, če tudi tega ne bo, bom začel z masažo srca in oživljanjem. Koliko časa naj traja samo oživljanje? Dokler ga ne spravimo k življenju oziroma do prihoda reševalcev. Nastja, danes smo te ujeli na tukajšnji delavnici o prvi pomoči, pa mi povej, na kak način bi ti znala pomagati nekomu, ki se recimo po nesreči, v prometni nesreči in se ne odziva? Ja, pač najprej bi preverila, če se odziva, mislim, če diha ali pa če mu srce bije. Potem bi mu pa dala pač umetno dihanje, najprej dva vdiha, potem pa pač masaža srca 30 krat. Učenci 9. razredov so se v tem šolskem letu še posebej izkazali. Da znajo nuditi prvo pomoč in pomagati poškodovancem, so dokazali na regijskem tekmovanju iz prve pomoči in zgodovine Rdečega križa. Svoje znanje so preizkusili tako na teoretičnem delu tekmovanja, kjer so odgovarjali na vprašanja o cestnoprometnih predpisih, o zgodovini Rdečega križa in o osnovah medicine oziroma nudenju prve pomoči. V drugem delu tekmovanja pa so znanje prikazali tudi praktično. Kot najboljši na regijskem tekmovanju so bili učenci Šteljniške šole nagrajeni s kar 14-dnevnim oddihom v Punatu. Za odličen rezultat učencem in njihove mentorici čestita tudi ekipa televizije BKTV. In kaj takšen uspeh pomeni enemu izmed tekmovalcev? Prvo je bilo nepopisno, veselje zaradi tega, ker sploh nismo pričakovali. Glavnem, super. Zelo pomembno znanje za življenje pa učenci nabirajo tudi skozi izvedbo izbirnega predmeta Varstvo pred naravnimi nesrečami. Matic, na vaši šoli poteka izbirni predmet Varstvo pred naravnimi nesrečami, v okviru katerega so vam danes gasilci tudi nekaj predstavili. Zanima me, čemu si prisluhnil, kaj si novega spoznal? Ja, spoznal sem prvo, kako se prvo aktivirajo gasilni aparati, pa kako se gasijo, pa kaj moš v takem primeru prvo poklicati pa odzivati na te. Zakaj si se odločil, da boš prisluhnil temu predmetu? Zato ker je živarstvo med naravnimi nesrečami in želim tudi komu pomagati v kakej nesreči. Kaj se pa v okviru tega predmeta dogaja in pa kaj imate v načrtu še v prihodnje?
Pač učimo se razne stvari, kako odreagirati v kakšne nesreče. Tudi naprimer danes smo imeli z gasilcami srečanje in smo gasili z gasilnimi aparatami. Potem nameravamo še pa iti tudi v tabor, kjer bomo tudi se tam naučili veliko v okviru gasilcev in lovske družine. Po delavnici na osnovni šoli pa smo se preselili v prostore občine Selnica. Tam smo si ogledali razstavo ročno delk marjetic, poskusili smo jedi, ki so jih pripravile članice Društva podeželskih žena in deklet, sledilo pa je predavanje priznanega okoljevarstvenika Antona Komata. Več pa v prispevku. Ročno delke marjetice se skozi vse leto pridno pripravljajo na svojo letno razstavo. Izpod njihovih rok nastajajo najrazličnejši izdelki, ki so tokrat na ogled v selniški občinski zgradbi. Ja, tudi letos smo pripravili razstavo iz vseh naših tehnik, ki jih obvladamo. Razstava je na ogled tu v občinskih prostorih. To bo še mesec dni, tako da si vsak še lahko to pogleda. Pripravili pa smo kvačkanje, kleklanje, rešilje, pletene prtičke, to so pač bolj mali izdelki, ki grejo v te steklene panoje, ker velikih zaves pa tega ne moreš pokazati v te steklene panoje, tako da smo pač izbrali bolj manjše izdelke. Ne? Tako. Za samo udeležbo na današnji prireditvi ste zadovoljne? Ja, zelo smo zadovoljne s programom, ki smo imeli zelo kratek program. Naša najmlajša članica, to je Maša, nam je naigrala na harfo, res. Potem smo imeli še eno deklico, ki nam je malo recitirala in da je program kar uspel. Za otvoritvijo razstave ročno delk marjetice sledil prikaz in degustacija jedi, ki jih je pripravilo Društvo podeželskih žena in deklet Selnica ob Dravi. Pripravili smo sezonske jedi, spekli smo kruh, pripravili tudi kruhne namaze, kompote, pa potem pa tudi sokove, v glavnem vse narave in pripravili smo jedi in namaze, tiste, kaj so zdaj sezonske, ki se zdaj rastejo, ki jih lahko zdaj pojemo. Ne? Da, še koliko časa pravzaprav pripravljate en tak projekt, ko ga danes tukaj vidimo, koliko časa vam vzame organizacija takega dogodka? Prvo se dogovorimo, kaj bomo delali, kaj bo kdo prinesel, potem se dobimo v določenem prostoru, to smo pripravljali v gasilskem domu v Selnici, ki tam imajo fajn kuhno in vsaka članica ima določeno, kaj bo delala. Ne? In naprimer, jaz sem delala palačinke pekla z raznimi namazi, potem ena je prinesla kruh, druge so pripravljale kompote in to je to, kaj zdaj vidite tu na mizi. To so naše stvarite. Za mizo, ki se je kar šibila pod vsemi dobrotami, ki so jih pripravile podeželska dekleta in žene, pa je sedel tudi gost, priznan okoljevarstvenik Anton Komat. Prisluhnili smo njegovemu predavanju z naslovom Zmoremo pridelati dovolj hrane zase. Komat je govoril o pomenu pridelave hrane, o tem, kako se doma pridelana hrana razlikuje od kupljene, o sodobnih boleznih, ki so povezane s hrano in kaj lahko na področju hrane pričakujemo v prihodnje. V napovedniku poglejmo, kaj nas čaka v prihodnjih dneh. V petek 20. maja se lahko v okviru občinskega praznika občine Selnica ob Dravi udeležite naslednjih prireditev. Ob 9. uri bo potekalo srečanje upokojencev s kulturnim programom, od 13. ure naprej sledi predstavitev bibliobusa in sejem rabljenih knjig. Ob 16. uri bo potekala jabočna legenda in projekt Volna v dlan za lepši dan. Prav tako bo ob 16. uri potekala otvoritev novih prostorov podjetja Soven. Ob 18. uri si lahko ogledate razstavo del članov likovne sekcije kulturnega društva Pauza z naslovom Selnica moj kraj, ob 21. uri pa bo v šotoru potekal koncert skupine Cover Lover. V soboto se lahko udeležite selniške tržnice, tradicionalnega selniškega teka, turnirja v igranju kart, male šole karateja, gozdarskih iger, lutkovne predstave, nastopa skupine tamborašev iz Bistrice ob Dravi, odvila se bo tudi podelitev priznanj in pokalov CB Radio kluba, praznovali bodo ljudski godci z gradišča na Kozjaku, v šotoru vas bo nasmejal Matjaž Javšnik, zaplesali pa boste lahko z ansamblom Hribovci.
V nedeljo se boste lahko izmerili krvni pritisk in sladkor, potekalo bo tekmovanje v športnem ribolovu, prihaja tudi novost imenovan Kobanski bolši sejem, kjer lahko prodate ali menjate stvari, ki vam več ne služijo, udeležite se lahko šahovskega turnirja za mlade, turnirja v odbojki in prisluhnete zimzelenim melodijam oziroma koncertu Godbe Ruše. Prepričani smo, da boste v okviru občinskega praznika občine Selnica prav vsi našli kaj zase. Več o samem prazniku, destinacijah in urah, pa tudi na naših videostranih in na spletni strani občine Selnica. V Rušah ta vikend ne pozabite na projekt imenovan Politika je fajn stvar, v Dravogradu pa bo potekala že peta mega malčkova zabava, ki se bo začela z malčkovim tekom ob 10. uri v Ravnah, nato pa se zabava seli v Dravograd. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, do konca smo pripeljali še en občinski informator. Hvala za vašo pozornost tudi tokrat in nasvidenje do prihodnjič.